Dober dan, ljudje, in dober dan, ljudje, dobrodošli na streamu. Če me se ne predvajajo. Kako da ne? Kako? Ne kaže mi, da si v živo. Anc. Nek je narobe. Ja, se mi zdi. Shit. Kamera ne lovi. Jaz sem, da ti cel OBS ne lovi. Men tudi. Doktor Čukerec mi je nekaj napisal. Dobar dan, ljudje. Dobrodošli na streamu. Danes bom igral Fortnite. On me pa kiko. Nekaj mi je zalegal. Jej. Kaj to? Dobre, ni tak, nimam dost V-Bucksov. Kaj to? Dobre, čakaj. Zdaj grem prej sam še klane. Malo komentarje. Brat. Dobar dan, ljudje. Dobrodošli v streamu. Ej! Offline je. Dela. Žana, greš igrat. Kuki. Kuki! Lej, s tabo, Kuki, s tabo bom igral. Ko? Pa zdaj greva s timom, malo kreativa. Ej. Kaj? Kaj? Ja, reko, gremo skupiš. Kaj? Čukaj, je rekel, če gremo skupiš, pilot. Greš igrat, Žan. Ajde, Čuki. Joini se mi, pa bom jaz invajtil še tega. Pa jaz bom vajal dva invajtila. Ja, čukaj, zdaj si šel pa v igro. Jalej. Kako si v živo, če nisi v živo? Valjda, da sem, če jaz gledam stream. Ok. Za enkrat imamo dva gledal. Tri. Ok, ja, ljudje, kaj zdaj zvom ušit? Obje studio. Discord. Ok, Discord. Kaj zdaj šel ven? Skala. Lega. Janko šir, polpova igrala, ker zderle. Ja, ljudje, Timotej, maj zapustu. Timotej, maj zapustu. Alo, Tim, kaj si rekel, da te moje, kaj si rekel, da sem te zapustil? Zapustil si me, iskala. Nisem. Ja, pa čez me je poklical tudi pred, prek tega. Se zdaj ti čukaj, veš van iz igre. Ja, pa glih tako dober lot imam. Ja, briga mene za tvoj lot. Dej, model, pohit. Ja. Ena in iste puške skozi doblom zdaj. Zdaj, ajde, zdaj mi je dober, ne, recimo tako, kakor je. Ampak če bi pa enkrat mečken model. Ajde, folk, prijte na stream. Kaj, kaj čakate? Dan, dej tam. Ko imaš od spodih napisal emote, news, pa in sep challenge, ne? Ja. Partisan Incept Challenge. Dobre, evo. Pa si izber en challenge. Pa daj tam accept request. In zdaj boš dobil enega drugega. Vem, to sem jaz že prej vedel.
A, jaz se ponoč. Tukaj, še danes. Je peta vidva eno duše. Ja, če gremo krejti. A ja. Je peta en duo, pa bomo pol... Ja, mi da gremo krejti, pa te mi invite. Jaz sem te itak invite, tako da se boš lako čel. Še vedno. Pa pridva, boj se. Dejmo, delo, ne derta se to, kaj mi bo ta ušesa skurla. Super, še kdaj. Tam, veš, eh. Ljudje, tale stream ne bo neki dolg. Da vidim na OBS-u, če vse dela. To dela, 5 minut na streamam. To dela, kamera teče. Bom takole raj naredil, da ne bo še malo bolj vida. Ej, kdo je napisal, za koga je zdaj tu napisal, da grema ena na ena? Daj, pitimo se. Da grema mi dva, ali... Jaz ne moram not prijeti, veš ti to? Ha? Jaz ne moram not prijeti, aha, evo ga. Pritam na te, pa da je redi tam. Da, ne zdaj, odpira česem, ne odpira česem. Nebi! Nebi! Čak, kjer mo... Ej, če pa vidimo, da se boš... O, dve model na derta se tuk! Ej, če boš odprl tale čest, ti uničim vse launchpade, pa še spawner ti uničim. Ej, alo! Čubre! Treba? Oh my god, smo strašil. Ajde! Zdaj pa dejmo. Ok, kaj zdaj tle notkej? Daj mi to. To rabam. Digle rabam. Kje digle? Pa brez shitgun. Brez spammer. Pa brez tega. Hilanja. Ja, si itak sploh ni tle hilanja. Ja, vem, ja. Brez spammer. Ja, eno dvaj me neki zajebo. Ej, pa veš ko? Če skočiš naprimer na en launchpad, tako ko je Žan delil, pa greš na drugega, pa še enkrat na drugega, če na tri zaporedne skočiš, jaz uničim vse launchpad. Če bo kjer me razjezil tudi, ko Žan zadnji učirino, mu bom še spawner šel nič. To bo na ene stikl začet. O, nekaj. Kdo se zdaj spod fajta? Jaz pa tim. Ok. Pa dva na enega ne gremo, prav tako da ti bom zelo fraj, dokler se mi gremo s fajtom. Jaz se sem z launchpadi tle igram. Ki, ti si se lahko. Kaj pa jaz? Je pa ne še zdele. Ko se mi gremo, prima ti lahko. Oh, shit. Ben je low. In je pa to. Ja, ej, jaz si bom dal sem se ti vetja, malo majke. Greva mi do teč. Ja, zdaj se lahko igram. Ok, ljudje, daj prijte na stream, kaj vam je. Ej. Na enega sem skočil. Na drugega sem skočil. Veš, to bo zanina, ali svoje gledalce, kako ti skačeš. Ne. Gledalce bo zanimal... Kjer, hek? Ajde, Tim. Ti, Žan. Ta džubrelino, olej ga. Shit. Ta se že ubila.
Ne. Ne, še. Ima ga pa bolj. O, shit. Ja, malo podira tukaj. Pa kaj je to? Igrca. Oh my god. Aimbot, aimbot. Kjer? Jaz? Ja, ti ja. Jaz. Ej. Aimbot dela samo na kontroleru. Ne. Ja. Yep. Ja, če ga naložiš, tako pač mislim. Zdi ga, kaj poško, dva je žan. Ok, sem ga. Jebem ti ta digel. Žan, kje si zdaj? A ja, čaki, jaz sem se dopisval, evo, zdaj, evo. Igra! Ha, ha, še ti je to fajt, ej. Ti se dopisuješ, prek. Fajt, ej. Dva kila, koliko imate, ne? Jaz imam dva. Ok, ti ste čukac. What the fuck? Ja, jaz sem ti spomen ta starbed skin. Jaz imam pa to modega. E, za kaj ti čukic tam spodiraš? Pa sem pa zdaj spet naredil. Kdo zmaguje? Jaz. Aha. Beremo ga našel. Pa dej, kako mi hodaš čez teno? Grappler. Ja, grappler. Tepi je vse grappler. Ja, ja, kaj greš, dole. Ej, oboje dva mi nista, niti enega HP je zanimljeno. Ej, kje si zdaj ti? Če smemo vprašati. Ne, zakaj mi ni hunting prelijo. O, pusi. What the fuck? Kaj so ti glideri, glupi? Pa, za kaj the fuck mi noče strelat? Pa, what the fuck? Kaj imaš ti helta? Cheat. Ja, dej, imaš ti klinec, cheater. Naš mandel, kje si ti? Kje zdi za report? Ali bo tole prvi kill? What, kuk boš ti helta? Jaz celoj! Tvoj HP. Kaj je to? Ja! Bravo, noče meni sem se zdela, kako bo tako razdilo. What the fuck je ta škar? Daj, vidva ste zdaj na vrsti. Smandel je low, man. Nekaj sem dol zbedal, da. Ojo, no, ta sensitivity, majki. Jerry se me ti zaprkla. Ker si mi donesi dan uno, ali čist do konca. Ja, ti si target sensitivity, kak hitr boš gopu, pa to... Tako ti se ne pomaga, pri. O, malička. Jaz sam podiram. Dal. O, koliko si me čistino zadel. Čisto ne sem. Kako greš ti čez stene? Se ne gre.
What? Oh my god, ti si res hacker. Eno aj zem. Konče mi. Zmanj, zdaj če ga pa ne ubiješ. Tulk je low. Tulk mora biti low. Zdaj ima kaj 20 HP. Ja, pa kam miru daš. Podrim mu ne tako kot meni. Lej to, skarom ga ne zadano, je pa dej. Kaj je to? A dej ne pa ti streljati, Žan. Če podiram, no. Ja, manj ne, tu gledam del pol. Če jaz sem si dal zdaj na streč, da sem... Lej to, ja pa ti se sploh ne prekali. Na, zdaj pa pej da. Lej to. Imaš 4 slotke pila, 4 slotke. Build battle, yes! A še glih fajno prizoriče, malo tako malo više malo pila. Ide ga bom zgubu, če ga ne moram ga ubiti. Ni šans da ga ubiti. Malo pomagi, čakaj. Tule eno... Pa daj da ne bi, ej! Takle eno, a ja pa še tam. Tamle, ja, zdaj pa. Lega! Ej! Sem ti dal pomagal. Lej to, ne. O, kaj je to? Lej to. Ja, itak, tu HP, a ne? Tu HP pa... Ah, ah, ne sve se. Kaj je brez veze? Vse, cel game je brez veze. Majč mi ga imaš šaj. Model strelam te pa ne crkne. Kdo je, salo? On! Ma, sem mislil, da sem spet jaz. Kukaj, zdaj, no. Ne uporadlak, no. Ej, daj vidva mi sam poveta, ko bo ta končala, ker se učim tripla. Ne bo dosti, pa daj ti pusi, podiraš samo, ej. Ti se res taka budala. O, podiram, ej, jaz sem... Že šuš. Ej, zdaj sem. Prvo, ajde, kje sta vidva? Jeba, jaz se z njim zdaj streljam. Ja. Kje pa? Prijem pa, ajde, kako se mi zadovolj. Kje pa, jaz tako je naredil blupo? Bel, kaj? Ojoj, no. Odel, ta se je sekiriti. Koliko ima takej kilov dečka? 5. Ej, en me invite. Jo, prokleti. Sam si dal skočil. No, zdaj je premalo sensitivitija, tako fajn. Gdaj mi smo komentarje, raj grd. Oj, kidnu. Pa daj jebem ti už bilo, ne? Predik meni, vajti sem te, vajti sem te, vajti se Johnny, vajti sko... Kje si ti zdaj tim? Ajde, gremo. Žan je. Žan. Žan, ti si na vrsti. Ja, evo. Dobro, saj nekako sem si zrekel, to sem si ti. Daj model, jaz se kleje več ne zna. Čaki, ne me! Scope sensitivity, kje je?
Ja, če si ga boš dal čist na niž scope sensitivity, ti bo 3 leta rabil, da boš sploh videl, da ti bo sploh scopal. No, to pa še vedno premalo, do konca sem si dal scope sensitivity, nič se ni spremenil. Ja, pa to tak kak hitro, boš pritisnil tudi desno klik na bližki, da ti bo namirili to. Zemite. Pa ej, a ja, to si ti, nisem videl, sorry. Pa daj, no. Sorry! Če se vidva te borice. Ja vem, če nisem videl, kdo je tist. Ja, lej, zdaj pa 2-1, wow. Pa dej, ne je hino. Zdaj te še moram enkrat biti. A ja, prav, vidva, kar bejš tam enkrat. Gre mi jaz en build battle. Ja. Jem pa to podiral, tle, to sajt. Ma fakt, ne se mi se ustrojili, okej. Kaj? Pa da je zgremljivac, vi dva greta 2-1. Wow, wow. Pa kaj smo hledaš, kje sem jaz? 2-1, rejš, bravo. Kuk, 2-1, če se... Če me najprej, kukac, spravo na low. Ja pa, če sem te jaz enkrat mogel ubiti. Ja, lej, prida me, kukac me je pa spravil na low. Kaj ti smo vidiš, kje sem jaz? Re, evo, spet, ma dej, jaz ne. Pa če sem se, jaz sam sem tukaj, ja prav pa adio. Jaz ti bom levo, ti če ti ima ta skupi. Pa se što, nismo skup! Alo, ti vidiš, jaz sem, če sem jaz gih kar podiral stvari na tla. Če jaz sem te zelo sam. Pa če ste vidva na vrsti, kaj ti ni jasen? Ja prav pa greva midva, kje si? Le gor sem. Jaz sem te enkrat ubil zato, ki si ti mene. Ja, kaj pa drugič, ki sta bila že vidva, že zdaj mi na vrsti? Jaz sem zdaj s Timom. Ja, ne, zdaj smo midva spet, ker sem ga... Tako ful. Lega. What the fuck? Best. Pa jebem, ti už skočil in ne boš. In kdo zdaj jih manj bilja? Ja noben! Noben! Kaj si glup? Kaj je glup? Mirva, smo tukaj pod tabo. Ko si zdaj flore smo podile. Ja se ja. Aj kje zdaj? Žan, kje zdaj? Ne široko. 8 kilov. Ja, jaz imam 7. Žan, kje si zdaj? A, če bolj jesni. Jaz zdaj tukaj sam. Pa malo bom podiral, ne jaz cilom vajo. Itak. Aha, to je smešno. To je se smešno. Ja, itak, ti boš, ti boš vsako zadevka, imaš en asist, pa en bot, pa. Pa kako te, kako da te ne bi zadev, če si... Če buildam! Ne, ti me boš... Tim, kje si, tim, kje si? Ti buildaš in on se lahko stejne. Le to. Takole imel, pa je takole naredil, jaz sem bil pa takole, jaz sem pa takole gor v zraku bil, pa da ga ne bi mogel zdaj. On bi lahko... Kako sem jaz tebe cilil v glavo, pa nisi umrl? Pa si sploh strelil nis? Ker imaš aimbot, ker imaš razno razne heke. Pa si sploh strelil nis? Po Google aimbot je sam na tistih playerih, ko sem na kontroleru, Xbox, Alpa. PlayStation, ja. Ker oni imajo pomoč pa streljanju, kot je na PlayStationu nekaj vzdati, pa na... No, streljanju, meri.
moj god, ti si res glup. Nekaj, grem ne zdaj še eno žal. Ja. Jaz si zdaj... dolje. Jaz si jo. Kako že greš? Greš prežem nekaj. O, daj. Blejš! Evo, spet te ne ubil, spet. Kako me bo čez steno ubil? Čez, o, če mi je pokazal, da sem te hitnul. Ti imaš vsak nek izgovor. Ja, ti si pa glup. Če smo zdaj strela, še odtede se sliš, da mi strela. Zdaj si me pol ti zdaj na snajpo? Pametni. Ne, zato ker se lažiš. Ja, in ti me, da ti sploh ne strelaš, a ne, ki se mi dva, ki se mi dva briva, ti sploh ne strelaš. Ne, samo lažiš. Ne, sploh, ti sploh ne strelaš. Ah, kje bi ti strelal? Ti prid, dolje se igram. A ja. Kaj te niš zadelil? Se bolj lažeš, model, ti govoriš, ja, jaz ne strelam, ko se vidva strelata in pol ne strelata. Zato, ko si skos lagal, da ni hotel ti strelat. Če mi ni hotel strelat! Strelil sem vaju v glavo, ne, vidva je ne bota umrla. Vidva ne bota, ki... Poglej na streamu, če si pameten. Ah, kaj bom gledal v streamu, če lega? Ja, ne, jo. Ja, sej. Ali pa te telefon lega. A, res pa se te lega. O, kako si ima pošto. Lako sam še srečo, ali nešu. V zraku ne smeš. Ne. Au! Pa greš lako vsakič vam, pa ne smeš strelat. Jaz sem no scope lahko v zraku, pa k shuntingom. Kjer je zdaj, kjer? Jaz bildam. Vidva sta. Ajde, kje si zdaj? Nime. Željko! Kje on? Aha, laga. Jaz sem na modrem polju. Kje? Evo, ne bo te ubil. Ampak... Zdaj boš spet rekel, ker ne strelaš, a ne? Ne, ampak sploh ne zadeneš. Če jaz in... Grem jaz na stream. Gledat, kak ti... O, what the fuck, zdaj pa še gliče, fajn. Vse stopnice si hodim se ubil. Manes. Oh my god.
vzeti neki zgrad, da bomo gor več. Kako smešen. Ja, vidim, da ti nekaj ne grije. Vidim, da si ti malo grob. Jo, se glaša. Tvoj mami. Aha. Pa tvoj fater. Jaz ga sem mam zaraz lepa tebe. Ja, mam isto. Kje, vsega ne? Moj god, sem podiraš. Vsi ste rekli, da lahko podiraš, pametni. Lahko pa. Ita! I'm bot! Evo! Evo! Čestino! Čestino! No si! Ale! Bravo! Bravo! Čestino! Se veš, da se da wall pick. Se veš, da se da wall pick. Sem tega ne znaš, ne? Vidio smo. Nja, kada je to? Oh my fucking god. Jaz bom avti. Ne, zakon. To. Ja, zdaj pa ti ni hodno strela. Dej, sem šuti ti želko. E, kje si zdaj? Ni mu hodno strela. Kje si zdaj? Dej, sem šuti. Ti ni hotel strelati, ne? Tak, kje je ta Fire King? Ali Ice King? Pa daj, kaj me strelaš, a si glup ti mal? Ti še jaz tla podiral, tako kot si manj. Pa če si... Ah, jaz grem, jaz bom tega čukcega kikova. Kikova bom spa iz Discord. Pa me daj. Okej. Final Sora, kje zdaj kik from party? Final Sora, kje zdaj? Naj blok. S kom se zdaj borim? Evo, kiku sem ga. Pa zdaj pa še on še ven skala. Nekaj 33 minut. Da vidimo, če Urh igra. Jo, štiva, če igra, spravo Urh. Slogan. Okay.
Tu če ti in gleda streame, če izbriga. Ampak le, jaz se ne bom drugi s takim, jem družino. Pa igral s takimi debili, kakor stane dva. Tako da ja, in tist, kaj mi bo zdaj napisal. Ok, bom sam blok. Kar pa ni težka stvar. Okay, ja, folk, to za ta video. Stream. Hvala, ko ste gledali in...